dober večer vsem skupaj, dragi moji, in dobrodošli na Kalevitinem zadnjem zaključnem webinarju. Danes imamo en krasen program. Najprej predstavljamo Kalevitino novost. Jaz mislim, da je to en tak čudovit izdelek, ki nam bo zdaj v teh čudnih korona časih, ko so mogoče tudi naši dnevi takole grejo, pa so včasih tudi bolj tukaj dol, pa si bomo mičkam pomagali prideti tja gor. Gre namreč za, po angleško temu pravimo mood booster, oziroma da bomo dvignili naše razpoloženje. Imamo zdaj en krasen pripomoček in danes ga bo ekskluzivno premierno za vas predstavila naša strokovna sodelavka Monika Lepener. Potem, ko končamo, pa pripravite kozarčke, se udobno namestite, ker bomo lepo natrenirali naše trebušne mišice. Z nami je namreč en poseben gost in jaz verjamem, da bomo imeli en krasen večer. Zdaj bi pa kar predala besedo naši Moniki, zraven bom tudi vklopila PowerPoint, pa si poglejmo, kaj prinaša ta čudovit nov izdelek. Spoštovane, spoštovani, najprej voščim dober večer. Vsem zbrali smo se v zelo lepem številu in verjamem, da nam tudi danes ne bo dolg čas. Že nekaj časa je preteklo, odkar smo se nazadnje videli, in danes se vam oglašam, tako kot je že Maja povedala, premierno s predstavitvijo novega člana Kalevitine Up družine, ki je več kot naročen za današnjo situacijo. To je proizvod Cheer Up, ki nam bo pomagal, da se bomo v svoji koži odlično počutili in ohranjali ravnovesje, tako telesno kot duševno in duhovno. Vidimo namreč, da v današnjem hitrem svetu večina odraslih le s težavo obvladuje vsakdanje izzive. Namesto da bi uživali življenje na polno, ga zajemali s polno žlico, se mnogi med njimi borijo s simptomi depresije in izgorelosti. Mnogo med njimi sploh ne opazi, da so se meje med privatnim in službenim življenjem že zelo zabrisale. Če samo pogledamo zelo preprost primer, skoraj vsak že ima služben telefon, kar pa za sabo potegne tudi to, da si dosegljiv 24 ur na dan, 7 dni v tednu. In čeprav te mora nekdo v petek zvečer čisto na kratko nekaj vprašati, vendarle zmoti neko družinsko rutino, privaten čas. Vsakodnevni, recimo temu obvladljivi stres, ki ga prinašajo izzivi, tako prehaja v popolno izgubo kontrole nad dogajanjem, vsakodnevna utrujenost pa v izgorelost. Žal je med nami vse več ljudi, ki se tudi s tem soočajo. Vse to se je seveda dogajalo tudi že pred pandemijo, nove razmere pa so vse le še poslabšale in razkrile, da se mnogi poleg vsakodnevnih skrbi soočajo še s tem, da nimajo nikogar, ki bi mu svoje težave lahko zaupali in se tako vrtijo v začaranem krogu. In takšen življenjski ritem žal s sabo prinese tudi kaj zelo neprijetnega. Najprej je tukaj utrujenost, ki prihaja v izčrpanost, od tukaj pa je le še majhen korak do anksioznosti ali depresije. V bistvu ti dve motnji med sabo težko ločimo in postavimo vsako v svoj okvirček, saj se določeni simptomi prekrivajo. Skupno pa jima je to, da zelo poslabšata kakovost življenja osebe, ki trpi za depresijo ali generalizirano anksiozno motnjo, pa tudi življenje njihovih bližnjih. Čisto na kratko morda, da jih vseeno malo okarakteriziramo. Anksioznost ali zaskrbljenost najlažje opisamo kot mešanico tesnobe, strahu, nemira in panike. Je sicer strahu podobno čustveno stanje, ki vključuje tako telesne kot tudi čustvene simptome in je zelo poenostavljeno rečeno prevelik odziv na neko ne tako grozno situacijo. Depresija pa je ena izmed najpogostejših čustvenih oziroma duševnih motenj, ki močno vpliva na človekovo počutje, na njegovo vedenje, razpoloženje, mišljenje in obnašanje. Je sicer zelo pogosta motnja, ki letno prizadene ne glede na spol in starost več kot 350 milijonov ljudi po vsem svetu.
Podatki pa pravijo, da je bila v letu 2010 drugi najpogostejši vzrok za bolniško odsotnost. Si predstavljate, kakšna pogostost je v teh časih? Žal veliko večja. In ravno za ljudi, ki se srečujejo s tovrstnimi tegobami, je bil ustvarjen Kalivitin nov proizvod Cheer Up. Ta izboljšuje počutje na naraven in predvsem varen način in brez neželenih stranskih učinkov. V novem proizvodu bomo našli 7 naravnih sestavin, ki jih naše telo lahko absorbira, jih tudi samo proizvaja. Te se med seboj odlično dopolnjujejo v delovanju in ob rednem uživanju lahko pomagajo ponovno doseči psihično ravnovesje ter harmonijo telesa in duha. Sestavine tega naravnega izvora se zelo hitro absorbirajo. Vsaka zase blago deluje, če pa jih uživamo v kombinaciji, ki jo najdemo v proizvodu Cheer Up, lahko z manjšimi odmerki dosežemo večji učinek. Prva med kakovostnimi sestavinami je aminokislina acetil L-karnitin. Naravno jo telo proizvaja iz lizina in metionina, to sta 2 aminokislini, in deluje kot predstopnja našega glavnega učnega in spominskega nevrotransmiterja acetilholina, ki prenaša signale skozi celične stene. Približno 75% te aminokisline moramo zaužiti s hrano, zato ker je naše telo toliko potrebuje. Ugotovljeno je bilo z različnimi študiji, da acetil L-karnitin deluje zelo podobno v našem telesu kot antidepresivi. Torej, naj bi izboljševal simptome depresije, le da brez stranskih učinkov. Z različnimi študijami je bila tudi potrjena pozitivna povezava med rednim uživanjem acetil L-karnitina in izboljšano mentalno svežino ter boljšo koncentracijo. Tudi naslednja sestavina, S-adenozin-metionin, je aminokislina. S-adenozin-metionina v živilih ne najdemo, proizvaja pa se v našem telesu, natančneje v jetrih. Dokazane so mu bile številne zdravilne lastnosti. Zelo dobro in hitro naj bi učinkoval proti depresiji, ter je za razliko od sintetičnih antidepresivov tudi ta brez stranskih učinkov, brez tistih neželenih stranskih učinkov. Prav tako zmanjšuje vnetja sklepov in posledično bolečine, ki jih ta situacija prinaša, ter stimulira obnovo hrustanca. Poleg vsega naštetega pa je aminokislina vključena tudi v sintezo in metabolizem nevrotransmiterjev, torej teh živčnih prenašalcev, s pomočjo katerih potujejo informacije po živčnih celicah. Cheer Up vsebuje tudi izvleček lista melise. Blagodejni učinki te zdravilne rastline, zelišča, so že tisočletja dolgo poznani. In dokazi pravijo, da se je v zdravilne namene melisa uporabljala že približno 100 let pred našim štetjem. Danes meliso uporabljamo za lajšanje blagih motenj spanja, ki so posledica nemira ali nervoze, saj je dobro poznan njen pomirjevalni učinek. Klinične raziskave, opravljenih je bilo kar nekaj, pa so potrdile, da izvleček listov melise pomirja, izboljšuje miselno sposobnost, tudi pri bolnikih z Alzheimerjevo boleznijo, in povečuje odpornost na psihološki stres. Potem je tukaj še magnezij. O njem smo že govorili v povezavi s povišanim krvnim tlakom, pa z zgradbo kosti, z ohranjanjem živčevja, s preprečevanjem krčev. Manj pa smo omenjali to, da je magnezij za človeka esencialen mineral, torej nujen in ga moramo uživati s hrano oziroma prehranskimi dopolnili. Magnezij tako sodeluje v več kot 300 encimskih reakcijah. Med drugim
tudi pri delovanju živčnega sistema ter podpira normalno psihološko delovanje našega telesa, sodeluje tudi v elektrolitskem ravnotežju, obenem pa je izjemno pomemben za normalno tvorbo DNK in RNK, torej nukleinskih kislin. Izboljševal pa naj bi tudi kakovost spanja. Vemo, da povečan stres povzroči povečano izgubo magnezija. Nizke vsebnosti magnezija spodbujajo izločanje stresnih hormonov in začaran krog je sklenjen. Bolj smo v stresu, manj imamo magnezija in več stresnih hormonov se v našem telesu izloča. Zato je redno dodajanje magnezija še kako pomembno. Vitamin C je vitamin, ki ga morda v tej kombinaciji ne pričakujemo, pa vendarle študije kažejo na povezavo pomanjkanja vitamina C v našem telesu in pojav tesnobe, depresije in nihanja razpoloženja. Samo delovanje vitamina C v zvezi s tem še ni popolnoma pojasnjeno. Zagotovo pa kaže na to, da vitamin C regulira aktivnost nevrotransmiterjev, torej živčnih prenašalcev. Vitamin C je sicer znan kot izjemno dober antioksidant. V centralnem živčnem sistemu se vitamin C nahaja v višjih odmerkih in tako ščiti živčne celice pred poškodbami, ki jih povzročajo prosti radikali. Namreč v možganovini oziroma živčevju poteka več reakcij in zato so tudi poškodbe s prostimi radikali bolj pogoste, močnejše in tako je zaščita pred tem dogajanjem še toliko bolj pomembna. Nadalje je v kombinacijo vključen tudi vitamin B6. Tudi ta v telesu sodeluje v več kot 100 reakcijah in ima osrednjo funkcijo pri metabolizmu aminokislin, pa tudi pri uravnavanju hormonov in mnogih drugih reakcijah. Tako naj bi s svojim delovanjem prispeval k delovanju živčnega sistema in podpiral normalno psihološko delovanje. Prispeva tudi k zmanjševanju utrujenosti in izčrpanosti in uravnava delovanje hormonov. Potem pa je tukaj še cink, ki je prav tako esencialen, nujen element v sledovih, ki je pomemben za številne biokemične in fiziološke procese v telesu. Narejenih je bilo kar nekaj študij, kjer je bilo ugotovljeno, da imajo ljudje z depresijo nižje vrednosti cinka v organizmu, kakor ljudje iz kontrolne skupine. Redno uživanje cinka tako bistveno pripomore k izboljšanju počutja in se priporoča kot podporna terapija pri zdravljenju depresije in psihoz. Poleg tega, da ima cink izjemno pomembno vlogo pri delovanju imunskega sistema, tudi ščiti celice pred oksidativnim stresom, torej pred poškodbami, ki jih povzročajo prosti radikali. Znana je tudi njegova vloga pri kognitivnih funkcijah, kot so spomin, koncentracija in logično sklepanje. In nenazadnje, deluje tudi kot regulator živčnih prenašalcev, s tem pa posledično izboljšuje naše razpoloženje. V cheer-up proizvodu lahko najdemo številne prednosti. Namreč, cheer-up ima več sestavin kot povprečna prehranska dopolnila in s tem je omogočeno bolj temeljito, bolj kompleksno, pa tudi hitrejše delovanje. Nekje v 2 do 4 tednih lahko pričakujemo njegovo polno delovanje, kot če bi vse sestavine uživali ločeno. Druga stvar je pa ta, da so priporočeni odmerki nižje, kot so priporočeni odmerki v povprečnih dopolnilih ali pa
primerjalnih dopolnilih, saj se zaradi naravnih sestavin tudi hitreje absorbirajo in tako z manjšim vnosom dosežemo enak ali pa celo večji učinek. Prva na seznamu prednosti so zagotovo naravne sestavine in njihovo sinergistično delovanje. In te tudi poskrbijo zaradi hitre absorpcije, da tudi ne dosežemo nekih neželenih stranskih učinkov, kot so na primer otopelost, zaspanost, pa tudi zasvojenost, kar žal velikokrat prinesejo sintetični antidepresivi. In poleg tega, kar čirap prinaša, je pomembno, da poudarimo tudi snovi, ki jih ni, in kar tudi dela čirap proizvod bolj kakovosten. Torej, čirap je brez vseh umetnih dodatkov, brez kemičnih stimulansov, tudi brez kofeina, brez gensko spremenjenih mikroorganizmov in je primeren tudi za tiste ljudi, ki ne uživajo mesa, torej vegetarijance. In komu lahko priporočimo čirap? V bistvu vsem, od srednje mladih do starejših, priporočen dnevni vnos je pa 1 tabletka dnevno. S to bomo dosegli približno v 2 do 4 tednih, da se bo naše psihično počutje izboljšalo. In kaj lahko pričakujemo? Tako kot je Maja že na začetku povedala, dvigne razpoloženje, dvigne tisto življenjsko energijo, nam pomaga izboljšati stanje depresije, zmanjšuje možnosti za nihanje razpoloženja, torej umiri ta čolnič, pa nas varuje tudi pred motnjami spanja, poleg tega preprečuje utrujenost, blaži napetost in zaskrbljenost, ki jo prinašata vsak dan in s tem tudi stres, izboljšuje zbranost, poskrbi za mentalno svežino, torej za bolj jasno razmišljanje, hitrejše sklepanje, boljši spomin in nenazadnje, kakor je bilo tudi vmes rečeno, zmanjšuje posamična vnetja. Vendarle pa, kljub temu, da je stvar naravna in dobro premišljena, moram podati tudi nekatera opozorila. Priporoča se, da se ga ne uživa hkrati z drugimi antidepresivi, saj v tem primeru lahko pride do zaspanosti. In tudi ljudem, ki imajo težave s ščitnico, se priporoča, da se izogibajo uživanju proizvodov, ki vsebuje acetil L-karnitin in pa tudi izvleček metinih listov. Tako da vsi tisti, ki imajo težave v tej smeri, je zagotovo dobro, da se posvetujejo, še posebej posvetujejo o uživanju tega proizvoda. Če potrebujete še dodatne informacije o tem proizvodu ali pa bi s pomočjo prehranskih dopolnil želeli odpraviti kakšno drugo nevšečnost, se lahko obrnete na Kalivitino telefonsko linijo vsak četrtek ali pa elektronsko pismo pošljete na svetovanje@kalivita.si. Za konec pa vam zaželim le še prijetne praznike, bodite nasmejani in napolnite jih z vsem in z vsemi, kjer imate najraje. Monika, najlepša hvala za tole super predstavitev. Zdaj smo bili tako resni in tako kot vedno seveda poskrbimo za izobraževanje. Jaz mislim, da je to danes temelj, da dobimo pravilne, točne, kakovostne informacije in v teh časih definitivno je to, kako dvigniti naše razpoloženje, velik izziv. No, zdaj vemo, da to lahko naredimo z čudovitim izdelkom Cheer Up, seveda pa lahko naredimo to tudi na kakšen drugačen način. In prav zato smo danes povabili eno super ekipo specialistov. Z nami je namreč poseben gost in njegova 2 pomočnika, oziroma bo kar sam povedal. Zdaj pa upam, da se bo tudi vklopil, da me ne bo pohecel, da mu kaj Zoom ne dela. Ja, živijo. Živijo, ker nisem vzela nobenega radiolina še prej, tako da...
Živijo Tini in dobrodošel na Kalivitinem zaključnem webinarju. Veseli smo, da si z nami. Ja, živijo. Hvala za povabilo. Upam, da se vidimo, da se slišimo. Zdaj bi vas prosil, če date najmanj tole nastavitev, da se samo mene vidi, ker sem egomanijak in hoče, da me vsi gledajo. Tako da tam mislim, da je, če greste view, speaker, bom jaz pol čez cel ekran. Tako da za začetek sam, da vas pozdravim. Maja, čeprav razumem, mi prepuščate besedo. Lahko kar začnemo? Okay, moj ime je Timo Tec, jaz sem po poklicu komik. Ja, profesionalni komik, že 12 let. Ja. Tako da ste zdaj v rokah pravega profesionalnega komika in se lahko sprostite in uživate. Moja naloga je, da poskrbim, da bo vse potekalo zabavno, sproščeno, brez korupcije. Tako da v naslednjih 3 urah se bomo skupaj zabavali, smejali. 3 ure, ja, 3 ure, to ne mine, ker zdaj sem vzel 3 te boosterje in imam ful energije. Hecam se. Mi bomo vas malo poskušali nasmejati, z mano ste še 2 odlična improvizatorja, nista tako moja pomočnika, da se Božiček, imam sicer tale božični pulover danes. Sinu je ful všeč, tako da ga kar skozi nosim, nisem ga oprav že 2 tedna. Ne, ampak 2 moje prijatelje in skupaj bomo naredili en tak stand-up, sketch, impro show, tako da upam, da boste ostali v naši družbi. Zdaj, glede na to, da smo takole virtualno povezani, kljub temu, da smo narazen, se mi zdi super, da vsem ste takole aktivni, da sodelujete. Vidim, da otroci so že na kavču, tako da ne smemo povedati nobene kakšne take zadeve, tako da je vse zelo korektno. Sam na začetku zdaj bi rad povedal, mi je žal, da se ne moramo videti v živo je tudi komedija in stand-up in vse to deluje veliko bolj tako pristno, da se čutimo, da se vidimo, ampak vseeno mislim, da se bomo imeli fajn. Jaz pogrešam te žive dogodke, pogrešam to, kar greš na en dogodek in srečaš ljudi in se kar ljubčkaš z ljudmi in tudi, če jih ne poznaš, se kar ljubčkaš. To malo pogrešam. Včasih vem, da ko sem bil v Sanski, smo fanti šli na kakšno zabavo, smo imeli vedno je bil plan, tak skrivni plan. Plan je bil malo pit, pol osvajati punce in na koncu ena odpeljati domov. Ampak to je samo v teoriji, v praksi je bolj preveč smo pili, nadlegovali smo ženske, šli smo na burek. Vedno je burek na koncu, vsi jejo burek ali pa kebab, vsi jejo to. Vedno pogovori so zelo inteligentni, med burekom vedno vsi. Una je bila dobra, una blond, ona je hotla, jaz nisem hotel. Vedno so vsi zelo pametni med burekom. No, zdaj, da vas vidim, samo toliko bi vas prosil, da vidim, koliko je tukaj danes žensk. Dajte ženske vse tako pomahati, punce, dame, gospe, da vidim, koliko ste. Ok. Zdaj pa vsi gospodje, da vidim, koliko je vas. Ok, zdaj pa pomahite vsi, ki ste poročeni, samo da vidim, poročeni pomahite. Ste videli to najbolj depresivno mahanje vseh časov. Vsi prav tako ste mahali. Kaj nas to sili? A imamo kakšnega samskega, kdo samski, pomahite, če ste samski. Ja, vidite, manj jih je, ampak so bolj srečni. Ste videli ta nasmeh? Vlad se vsi tako, samski smo, kako smo sami. Videl, da tudi, tale fantik Monika je tudi samski še, predvidevam, ki je tudi pomahal. Ok, zdaj Božič je pred vrati, čas je za obiske. Ko greš na obisk, se mi zdi, da moja teta, recimo, je tak tipičen primer, zdaj smo bili pri teti ta vikend in ona vedno, ko prideš na obisk, vedno ista debata, vedno je presenečena, vedno je, ravno danes ste prišli, ko ni pospravljeno. Ravno danes nismo imeli časa pospravljati zadnjih 5 let, kar naprej, ti se, ti dan, ko se sezuješ, imaš štump, ki ti en prst van gleda, veste, in pa vedno te ljudje silijo, da pohvališ Jelko. Ljudje so vedno tako, si videl Jelko, a je lepa. Ti vedno moraš pohvaliti, moraš biti, lepa. Nikoli ne poješ čisto po pravici, da bi bil tako, malo je grda. Vse se ujema stanovanjem, mislim, zelo kičasto. Vedno te silijo ljudje, ko breš nekomu. Ne se sezuvati, nismo imeli časa pospravljati, kar naprej, si videl Jelko, je lepa. Vedno te nekaj silijo, ampak če tako pomislite, to, ki tehnologija napredovala, mi smo danes tako povezani preko interneta, ampak ene stvari so pa iste že 100 let. In to je, recimo, ozvočenje na železniški postaji. Če ste kaj šli v zadnjem času na vlak ali pa na kakšno železniško v Sloveniji, veste, da nikjer ne razumeš, kaj govorijo po mikrofonu.
ti čakaš vlak, čakaš in vedno to sporočilo, tukaj imam mikrofon, vedno je to sporočilo, ki ga nikoli ne razumeš, ker je nekako nikoli ne razumeš ene besede. In vedno še ponavlja to sporočilo, vedno reče, ponavljam. Nikoli ne razumeš nič. Se razmišlja, zakaj ne da kakšno znano osebnost, ki bi delala na železniški. Recimo Srečka Katanca, si predstavljate, da Srečko dela. Ti čakaš vlak in kar enkrat slišiš potniški vlak gre zdaj iz Celja, ne. Bo vsak čas pripelju, ko ga ne rečem strojvodja, kapo dol, ne. To bi bilo super, vsi bi se z vlakom vozili. Če bi delal recimo Vlado Kreslin, bi bilo še boljše. Ti čakaš vlak in kar enkrat slišiš, kaj da mikrofon smo delal, boš lahko vozil preko Drave, preko Mure, od človeka do človeka, od mesta do mesta. Lahko mi vrnete karto še nocoj. To bi bilo super, vsi bi se z vlakom vozili. Če pa greš kdaj na vlak, na železniški, recimo, pa če ste šli kdaj na WC, veste, da nikoli ni ključavnice na vratih. Moraš vedno držati vrata, sedeti držati vrata, to punce veste, ker tako držiš vrata, vedno se boriš z vrati, tako ljudje vlečejo, tako, ne, zasedeno. Skozi je ta borba, stres. Ok, preden napovem še dva moja prijatelja, bi se rad povedal, ja, tukaj sem na Havajih, kot vidite, ko rečem Havaji, seveda mislim nič drugega kot Radomlje. Ja, trenutno tako izgleda tukaj v kleti, kjer sem že 2 leti. Ne, ampak v resnici, če povem čisto pravico, trenutno sem v Las Vegasu. Ne, se ne v Parizu. Kaj vse mogoče tale Zoom, kar lahko potuješ. Ampak, to je pa spovednica. Če bi se kdo rad spovedal, se mi kar javite v zasebno sporočilo. Takole pa izgleda klub komedije, tako da zdaj pa bi rad že napovedal moja 2 prijatelja, improvizatorja, če se nam tudi priključita in vklopita kamere, tako da tukaj z nami sta tudi Vid Sodnik in Peter Frankl iz Iglu teatra. Tako da, Peter, Vid... Lep pozdrav sem. Moram pozdraviti zato, da se ne še naj vidi, ker en začne od naj govoriti, pa mislim, da vidite tistega, ki govori. A je prav? Ja, tako je. Vid, kje pa je Peter? Peter, a je že vklopil kamero? Peter je tukaj. Mi bomo pripravili ene prav take posebne improvizirane skeče. Improvizirano pomeni, da ni nič vnaprej pripravljeno, da si to, kar vse izmislimo sprot. Tako da bomo rabili tudi vašo pomoč in sicer tako, da boste komentirali zraven v tem chatu, če vam ni pretežko, če vam ni odveč. Preden pa seveda začnemo, lahko poiščete, kje je ta chat, kje je ta pogovor na okno in tam potem napišete razne komentarje. Dajte samo zdaj za čisto občutek, napišite prosim, odkot se trenutno javljate, kje ste, v katerem kraju, da vidimo, koga vse imamo danes med gledalci, a ste vsi iz Ljubljane je Maja, evo, Maja je začela, hvala, Maribor šampion, Novo mesto, Kavč, kje pa ste, Kavč, Kavč je univerzalen kraj, tam je noter čips in Coca-Cola. Koper, Koper Vrhnika, Malečnik, Tam je pa dober. Malečnik, tam je una cerkev, pa most. Ja, vem, ja. Ne, ni mosta, to je problem, da ni mosta. Noben ne more not priti. Spodnja Branica? Spodnja Branica. Kje pa je to spodnja Branica? Ja, to pa je čez mejo. To moraš iti pa čez Triglav, pa dol. Nekdo se nam pa javlja tudi iz Graca. Tako da ta šov bomo naredili kar še malo v nemščini oziroma v avstrijščini. Tako da, guten Abend, das bin ich, euer Lieblingskomiker aus Slowenien. Ja, es ist schön heutzutage, nekaj tako v tem smislu. Ne, noben noče sodelovati. Genau, je napisala Sabina, bravo. Ok, imamo zdaj Petra, kje je Peter? Peter je že ves čas tukaj z nami. Peter, ok. Da še vidimo Petra, samo da rečeš živo, da te slišimo, da te vidimo, zdaj za začetek, glede na to, da smo vsi na Zoomu, ta aplikacija Zoom je zdaj eksplodirala, jaz sem kupil delnice od Zooma in pa so padle in zdaj sem v zgubi. Ne, ampak Zoom je zdaj trenutno ful popularna zadeva in tudi veliko težav pride zraven, tako da bomo zdaj prikazali nekaj
najbolj klasičnih težav, ki jih imamo na Zoomu, ko se povežemo in pride do 100 možnih situacij. Tako da, fanti, če ste za, gremo kar v akcijo in Tin, mislim, da Petru ne dela zvok, če jaz prav opažam, ker nekaj maha z rokam. Peter, lepo spodaj nastav mikrofon. Mogoče, če ga lahko Maja ali pa ti vid ali pa Živa. Ne, on je priklopljen čisto normalno, tako da mora on nekaj nastaviti. Aha, ok. Potem pa, čakaj, kje imam pa isto v zadnji? Tukaj, ja. A bo vidim, da sama to odigrala, ali pa lahko pa jaz še povem nekaj, kar sem itak hotel povedati v zadnjem času, ker imam nekaj težav na teh WC-jih. Veste, zdaj, glede na to, da je vse avtomatično, tudi WC-ji so ratali čisto avtomatični in ti danes, ko priješ na WC, luč se sama prižge in pa nekaj časa sediš in luč se ugasne. Takrat smo vsi tako, da je to ne dela. Hodiš po celem WC-ju, tam brez hlač, hodiš okrog, kje je senzor, Luč se prižge, 7 nas je na WC-ju, vsi hodimo okrog. Gospa, to je moški WC. Vsi goli tam plešemo. Je bil to Peter? Nekdo je zakašljal, pa sem mislil, da je bil Peter. Ne, ampak tudi, recimo, če pomislite, WC, te pipe na WC-jih so ratale, to je nenormalno, to sploh ne moreš uporabljati. Te pipe so avtomatične in pa tam stojiš, tako jaz se vedno neumno počutim, kad tako stojiš. Daj vode, daj. Vedno sam ena dela od 6, tam meni zraven stoji, a ti si prvič roke umivaš? Ne, saj sem že 3, sem ta ne dela. Nikoli ne delajo te pipe in pa moraš na koncu uporabiti najbolj inteligenten Zoom vseh časov. Stroj, ki piha vrod zrak, pol ure tako stojiš. Na koncu moraš vseeno narediti. To ne še pomaga, samo pekline dobiš po rokah. Tako da, najhujši pa so te napisi na WC-je. Ko greš na WC, na javni WC, vedno piše, kje je tako. Če želite užitke, pokličite 041. A ste kdaj klicali to številko? Kaj to sploh rečeš, če kličeš? Dober dan, kliče glede oglasa na WC-ju. Aha, je že potekal. Škoda. Leta 91. Včasih pa kaj piše, tako enkrat sem prebral pisal, ovdje so se ustrali jači od tebe. Sem jih kar malo prezadet, moja moškost je bila malo žaljena. Ampak glede na to, da je danes tak dogodek, ker govorimo o zdravem življenju, zdravi prehrani, jaz se trudim bolj zdravo živeti. Zdaj sem shujšal 8 kg v zadnjih 2 mesecih, predvsem zaradi tega, ker je otrok hodil v vrtec in sem skozi bolan. Ne, ampak probaš, vedno ti povejo, vedno ti rečejo, poslušaj svoje telo. Poslušaj, kaj ti telo govori. Jaz se trudim poslušati telo, sem vedno telo, jaz sem lačen, telo. Moje telo je vedno burek, je burek. Ne telo, ne burek. Čips. Čokolada, sladoled, in ti se ne, prav pa stiropor, stiropor. Veste, ko imaš zdaj ta stiropor iz riža, sam da sem omenil, že vem, da so se vam usnice začele cediti. Stiropor, zdaj imaš stiropor s čokolado, wow, noro, stiropor s čokolado, to je pa super. Tako da, a smo zdaj pripravljeni, to je bil moj mali stand-up uvod, zdaj pa da vidim, če smo ready za prvi skeč. Peter nima zvoka, tako da to je ta tehnični zadržek. Bova mi dva. Točen ta dogodek. Peter bo pa probal odklopiti pa zresetirati računalnik, to, kar se naredi, če nekaj ne dela, pa ponovadi začne delati. Vse, internet izklopiti. Samo se izklopite, poklopite. Tako, ker če kličeš to pomoč, veš, kjerokoli pomoč kličeš, najprej rečejo, a ste probali vklopiti pa izklopiti. Meni se zdi, da je to taka ultimativna. Ja, ok, no pa gremo zdaj prvi skeč, težave na Zoomu. Ponavadi je vedno ta kamera, ki se tako začne, kaj nekdo tako. A se slišimo? A me vidite? Ok, naslednji. Ali pa tako nos. Marjeta, jaz klikam, ampak te ne vidim. Kam si šla zdaj? Marjeta, a ti mene slišiš, Marjeta? Halo? Ma, to nič ni. Naslednji. Evo, zadnjič me en klical, pa je bil v avtu tako, na Zoomu. Jaz sem tako, a si ti v avtu, pa on? Ja, kaj, med vožnjo se da tudi zoomat, ne. Daj, pel, gospod. Ok, naslednji.
No, in kar sem hotel reči, je, da vam bomo povedali, če se strinjate, ne? Ker to je res pomembno, ker bom zdaj in vsak dvakrat, ne? In lejte, kdor ne bo tega res znal ponoviti, bo odpuščen, no? Tako vam moram nujno kot šef vašega podjetja, da morda je to zadnja možnost. Imel sem izklopljen mikrofon. Zadnjič me en klical, pa je bil na WC-ju. Hej, ja, super je tale sestanek, fajn, nič, vse je v redu, malo imam težave. Zdaj bom kar izklopil kamero, no, da se lahko v miru sprostim. Kako mislite, šef, če sem v službi? Seveda sem v službi, tle v pisarni sem, a ne? Samo, veste kaj, nisem ta pravga v zadnja. Ja, Omara, to je pa od žene, ki tle, ona zbira, vse sorte stvari zbira, se veste, prtičke, pribor, pa tudi steklenice. Ne, jaz nisem se tudi to je, no, nisem v pisarni, zdaj sem lahko iskren, no, ampak če mi lahko pomagate. Ampak najhujš mi je, pa kadar se z nekom pogovarjaš, pa se vmes še otroci oglašajo. Tako ponovno, če bi eni bil sestank, pa je bil tako, ja, dobrodošli vsi na tole predstavitev, in v zadnji tako, mama, predstavitev, ja, predstavitev, kot rečeno, mama. Halo, O, se slišimo? pa če to ni Peter Frankl se je javil, ne morem verjeti. Zdaj se slišimo, ja? Pozdravljeni. Ti se javljaš direktno iz New Yorka, Peter Frankl, to je en aplavz Petra. Ok, Petra, imaš še kakšen skeč za tole? A veš, kaj delamo zdaj? Zoom težave. Ja, bom enega naredil. No, daj. Ok. No, ja, v redu, evo, in pičim. No, pozdravljeni sodelavci, danes imamo več predstavitev po dnevnem redu, samo zanima me, meni pišejo neke ženske iz Rusije, ki hočejo moj denar. A veste, kaj moram narediti? Ja, kar dajte jim denar. Aha, ja, tukaj piše, da so samske in v moji bližini in da jim nekaj nakažem. Je to v redu, ne? Definitivno, nič ne bo narobe. Super, no, hvala. in dragi zaposlene, to je bilo vse, kar se tiče mojega predavanja. Zdaj pa me samo še zanima, če ima kdo kakšno vprašanje za konec. Halo? Ja, dober dan, tukaj je Hišnik. Ja? A grem lahko domov? A ni nobenega več tam? Ne delam več, je že čez moj delovni čas. Sem jaz govoril zdaj to, a so vsi šli že, a kaj? Zgleda, da vas noben ne mara, šefe. Pa to, ker nimajo vklopljenih kamer, pa ne vem. Ok. Mislim, da smo s tem prišli do konca tega skeča, to je bil tak skeč za ogrevanje, tako da smo nazaj. Peter se nam je priklopil, Vice je priklopil, to je bilo malo, da ste videli za občutek, težave na Zoomu, prvi skeč. Zdaj pa se mi zdi, da ena stvar se je spremenila v zadnjem času in malo smo začeli drugače dojemati, predvsem te neke življenjske situacije. Recimo zehanje je že tako malo sporno, če si nekje v trgovini pa da vidiš, da enega zeha, smo že vsi malo, čeprav zehanje je kar nalezljivo. Zadnji sem se peljal v avtu, sem pogledal v gledalo, in je odzadaj v enem avtu zadaj za mano pes zehal. In ko sem ga videl, jaz sem še začel zehati. Kako kar od psa sem se nalezel. Ampak v živo, recimo na teh dogodkih, ko smo se včasih družili, se je včasih zgodilo, da si se z nekom pogovarjal, pa ti je prijel, da bi zazehal. Ampak ker smo vljudni ljudje, nikoli ne zazehaš zares. In pa ti začne obraz zategovati. Se veste, ker prizoriš to prikrito zehanje. Ker ti kar enkrat obraz zateguje, se kar enkrat, oči se ti izbuljajo, vsi so tako, a si ti v redu? A tebe lih kapal, kaj? Vedno naredimo to neko prikrito zehanje. Ampak najhujše pa je, ko se s kom pogovarjaš tako od blizu, pa se zgodi, da te ta oseba
mal pljune, tako čisto samo eno pikico, tako vidiš, kako prileti. In takrat smo ponovadi vedno, vsi smo vljudni, pa smo vedno tako. Šele 1,5 ure kasneje smo kar enkrat. Ne, se je v redu, se ni panike, sem se skužil v obraz, ja, ni problem. Tega recimo danes ful več ne vidimo. Še ena stvar, ki se tudi ne dogaja tako pogosto več, je, da se ene ženske so se včasih, to je bilo včasih kar popularno, so se ženske obrile obrvi, pa narisale obrvi. Se spomnite tega tako? Ko se ene punci se kar narišejo obrvi. To nikoli nisem razumel. Kako to, a to zdaj, verjetno se zjutraj zbudiš, se gledaš tako, ne, to ni to. Greš na morje, prideš iz vode brez obrvi. Kje je moj flowmaster? Kdo videl moj flowmaster? Danes sem brez obrvi. To je novi trend. Se tudi moški imamo čudne navade. Eni moški si vzamejo parfum, pa naredijo to. To nikoli nisem razumel, ker mislimo, da nam bo ena ženska rekla, wow, kot te pijače dišijo, wow, ti si tam, ja vem, sploh ne govor. Moja ima skozi ta von, Armani, tako sem se rodil, to je moj naravni von. Tako da, ok, to je bil en tak intermezzo stand-upa, zdaj pa gremo že na naslednji sketch, in sicer obisk pri doktorju, a ne smo rekli, imam prav. Ja, ampak Tin, malo presenečenje zate, v bistvu boš ti ta doktor. Kaj? Ja, ti boš zdravnik, midva s Petrom bova pa pacienta, ki sta prišla k tebi na obravnavo, a ne? In zdaj, ker smo online, je tudi prek spleta si ti zdravnik. Tako da bomo rabili za Petra pa zame kakšne take hibe, osebnostne lastnosti, ki jih lahko napišete v ta chat spodaj, recimo, ne vem, je cla ali pa mogoče kaj manj fizičnega, pa več osebnostnega, recimo je zelo uskipljiv ali pa zelo je ljubosumen na vse, recimo, karkoli bi lahko bilo, pa mogoče še kakšne simptome. Tako da ti pa lahko pobereš za vsega izmed njaju eno osebnostno motnjo oziroma lastnost, pa en simptom, zakaj so prišla k tebi. Pa bova midva probala to odigrati. Ok. Se pravi, če prav razumem, jaz bom doktor, zdravnik, ki ima preko Zooma pogovore s svojimi pacienti. A sem prav razumel? Tako, in meni je že ful všeč od Maje predlog kronična hipohondrija. Čisti flegmatik, to je hemeroidema. Ja, to je super. Se pravi, moramo napisati, kaj bi lahko bili simptomi, ki bom jaz kot zdravnik poskušal prepoznati, pa kaj so še neke osebnostne lastnosti, se pravi, da je ta pacient mogoče vse malo prismojen, a ne? Ok, kaj imamo? Lenoritis, dobro. Hemeroidi, čisti flegmati, kronična hipohondrija, bolhe, kolerik, ta je neugodna, pacient, ki je kolerik, pa še hemeroidema. To bo vid, evo, zrate sem že določil, ti boš kolerik, ki ima hemeroide. Kolerik, se pravi, nekdo, ki se hitro zezi s hemeroidi. Super, ja. Grem se malo pripraviti. No, da se pripravil, čakaj, rabimo še nekaj za Petra. Dajmo še kakšen predlog, ker boste pogumni, ni napačnih odgovorov. Pozabljivost. Ok, pozabljivost. Gor si že imel še kronično hipohondrijo. Ja, a se reče hipohondrija ali hipohondrija? To pa je vprašanje, ne? Čakaj. Če imaš kronično hipohondrijo, pa zraven si še pozabljiv. Pa melanholičen. Melanholičen, ja, vse to. Ok. To preveč. Hipohondar, pozabljiv pa melanholičen. Ja, tako. Ok, jaz bom pa zdravnik. Hvala vsem za predloge. Se pravi, vida, imamo 2 pacienta, ki prideta istočasno k meni kot zdravniku na razgovor za pogovor, na posvet. In eden je kolerik, ki ima hemeroide, drugi pa melanholik, pozabljiv, pa zraven ima hipohondrijo. Ok, no, dame in gospodje, čas je za obisk zdravnika, čakajte na nekakšno dobro ozadje za k zdravniku. Mislim, da imam enega. Tole, evo. In ker predlagam, da začnem, čakajte, dodam si še en dodatek, da bom bolj prepričljiv kot zdravnik. Aha, evo, tako. Zdaj pa začenimo prvi impro. Dobar dan. Veste, nisem mogel verjeti, ne, sem mislil zdaj, če bo prek spleta, da pa ne bo v čakalnici, pa ste me vsem pustili čakati 20 minut tlele zunaj. A veste, koliko imam jaz drugega dela? Pridem k zdravniku in takoj moram čakati v vrsti. Kaj je to, kakšen... Pomirite se, gospod, čakajte, da
Kaj pa je, kaj pa je narobe? Kaj, a ni očitno, lejte, ko se presedem. Tlele, niti ne morem pri mir sedeti, ker že od... A veste, kako jaz težko živim? Kaj delate? Kaj je to za ena služba? A vo ste viličarje? Kaj ne, no, povej, težko je reči, no, hemoroide. Moja roka, moja roka, koliko me boli vsak prst. Gospod doktor, jaz sem pozabil, zakaj sem prišel sem. A mi lahko pomagate? Jaz ne vem, kaj je z mano narobe. Ok, najprej se pomirite, globoko vdihnite. Kaj je narobe? Roka vas boli? O ne. To me to boli, veste, moja pljuča, vedno, ko diham, me bolijo, veste. Zakaj vas pa boli? Pozabil sem, ne vem. Okay. Moj bog. A lahko samo nekaj vprašam? Nisem vedel, da ste vi tak zdravnik, da kar 2 naenkrat vzamete. A ni to malo tudi problem tukaj z nekaj ta GDPR pa osebni podatki pa to? Zdaj, ne vem, kaj bojo vsi vedeli, a bo cel svet vedel, da imam jaz hemoroide zdaj, ne? Jaz ne vem, kdo je ta človek. Moj bog, on ima hemoroide, je to nalezljivo. Rečite mi, da to ni nalezljivo. Jaz ne morem imeti hemoroidov. Zdaj, veste, malo smo začeli prestrukturirati, tako da kar 2 naenkrat vzamemo. Ampak, glejte, noben drug ne ve za to, noben ne spremlja, tako da je čist med nami 3, no. Ok, pol niso to prividi. Ok, v redu je. Hemoroidi so nalezljivi načeloma, ampak morate biti v isti sobi s to osebo. Ampak se veste, da imam jaz težave z zaznavo, ne? Se veste, da imam jaz težave z zaznavo. Jaz težko zaznavam, kje se oseba začne, kje pa se prostor konča, ne? Zakaj pa imate te težave? Kaj? Odkot pa mislite, da izvirajo te težave? Moj bog, doktor, kako vam je že ime, pozabljam. O ne. Lejte, jaz mislim, da me lahko malo pohitrite tole z mano, pa boste pol s tem kolegom, očitno je veliko narobe, tako da se boste z njim pol ukvarjali. Jaz bi rad sam na recept tisti krof, no, da lahko sedim normalen, ker zdaj ali sem na koncu stola, ali moram postati, ali moram čepet, ne. Vse veste, no, ta penas toča lahko na recept, da ne bom kupoval, pa ne vem, kakšno kremco, ne vem, sej, veste, mi imamo to v družini že cele generacije. Moj pradedek je imel hemoroide, ne. Takrat sploh še niso vedeli, kaj to je, ne. Moj dedek, se je v vojni bojil z hemoroidi, ne. Moj oče ni nobene vojne doživel, ampak je tudi imel hemoroide, no. Tako da jaz zdaj ni drugega kot to, da imam že hemoroide. Ne rabim vas, da mi to poveste, sam prosim, če mi napišete recept, da lahko grem. Kje sem? Kje se trenutno nahajam? A mi lahko kdo pomaga? Zgubil sem se. Halo? Čakajte, da se vrnemo nazaj. Hemoroidi. Če želim dati primerno oceno, boš, da vidim situacijo, tako da če lahko mogoče pokažete. Se pravi, kar vstanem, pa dam hlačenko, ali kako? Ja, tako, ja. Pa če lahko zrite proti kameri, če lahko, da bolj vidim. No, jaz bom to naredil, a lahko gospod, ki gleda, malo oči zapre? Ne, jaz to moram videti, veste, da vem, kaj se lahko meni zgodi. Jaz to moram videti, kar pokažite mi. Mislim, meni je kar neroden, da bi zdaj to pokazal. Jaz ne vem, kdo sem, razumete? Ne, glejte, to ni nič takega. Hemoroidi to vsak dobi vsaj 2-krat v življenju. Tudi moj dedek je imel, ki se je tudi v vojni s hemoroidi boril. On se je prav vojno boril s hemoroidi, ampak pustimo to. Ne, ampak dajmo sam preveriti točno, odkot bi ta bil problem. Sicer tega krofa vam ne moramo dati na recept, to morate iti v baby center, pa tam dobite krof. Lahko pa vam damo kakšno mazilo, ja. To je isto mazilo, kakor za vojne rane. A lahko, gospod doktor, v bistvu me zanima, če bi lahko vi meni pokazali, kako pa izgleda zdrava zadnjica brez hemoroidov, tako da vem, da si predstavljam, no. Če lahko vi v bistvu... Mene tudi, ja. Aha, ja, ojoj, sestra kliče, je že še 2 pacienta sta na vrsti. Bom še njih 2 not spustil, da pol kar vse naenkrat pogledamo. Ne, nas prekiniti, ker jaz imam še eno vprašanje. Bož, da smo prekinili, to nikamor ne pelje. Nasvidenje, to je bil skeč pri zdravniku.
Ja, evo, skeč pri zdravniku, kot vidite na Zoomu, je kar težko biti zdravnik, še posebej, če imaš take kolerične in melanholične paciente. Preden si tele brke odstranim, pa bi povabil, da se nam v en tak mini klepet pridruži naša današnja gostiteljica, tako da jo prosim, da priklopi svoj mikrofon nazaj. Maja, se slišimo? Seveda, se slišimo. Evo, Majo smo prosili, če bi nam lahko mogoče malo pomagala z nasveti za naš naslednji skeč, ki se bo tudi imenoval, mislim, ki bo tudi improviziran in se imenuje Kot v filmu. Pa bi kar predlagal, da mogoče to zdaj izpeljemo. Vid, a imaš mogoče minutko, da se malo poklepetamo z Majo? Seveda, z veseljem. Pozdravljena, Maja. Živijo, Vid. Vid, daj samo na hitro povej, se pravi, ta naslednji skeč se imenuje Kot v filmu. Ja, midva s Petrom bo odigrala en film in sicer bi rada nek naslov nekega filma. Zdaj ta film ne bo odigran preko Zooma, tako da kaj bi bil neki naslov filma, ki še ne obstaja, in naredila bova čista kratek, 1 minuto dolg prizor, pol bova pa recimo Maja vprašala še, kakšen je najljubši žanr ali pa koga v publiki, in pa bova probala še enkrat odigrati v različnih filmskih žanrih, recimo kot grozljivko ali pa kot telenovelo, recimo, ali pa kaj takega. Tako da najprej me zanima, Maja, kaj bi bil nek naslov filma, ki bi ga radi gledali, pa še ne obstaja, recimo. Karkoli. Ki še ne obstaja. Ja. To mora biti en prizor, mogoče iz Majinega življenja. A imate v zadnjem času, se vam kaj takega zgodilo, kar bi lahko bil, da ste si prav rekel, to je pa kaj v filmu. Čakaj. Vidiš, bi me mogel premičkam pripraviti, da se bom mogla pa spomniti. Ko v filmu. To je še boljše, da je čisto spontano, da ni nič pripravljeno. Film je lahko tudi muhe ali pa cesta. Midva bova probala uporabiti svojo domišljijo, karkoli vam pade na pamet, prva stvar je super. A veš, kaj mi zdaj pade na pamet, ko jagenčki obmokne, ampak ta film že obstaja, ne vem, odkaj. Mogoče pa, ko nekaj drugega obmokne. Kaj še lahko obmokne, poleg jagenčkov? Kar se bolj redko zgodi ponavadi. To vsi, ki poslušajo naše webinarje, ponavadi vejo, kar ne znam nekaj govoriti. Tako da, mogoče kako je, ko Maja obmokne, evo. Kako je? Ja, evo, dobila sem dobro idejo. Jajca na avtu. To je pač resnična hvala mami. Moja mami me je enkrat poslala, da pelem, mislim, da babici jajca, in jaz sem odložila ta jajca gor na streho avta in pridem jaz do babi in me vprašajo, kje imaš pa jajca, pa sem rekla, ujoj, doma sem jih pozabila. Pelem se nazaj domov in pridem in iščem, kje so jajca, in sem bila ves čas, se pravi, vso pot tja pa nazaj, še vedno na strehi, se pravi, niso padla dol, tako da to je ena taka zelo lušna anekdota, no. To v bistvu veliko pove o vas, Maja, kot odlični šoferki, ki toliko varno vozi, da niti nobenih teh sankovitih gibov ni. Verjetno sem imela drive vklopljen, ker drugače ne bi znala te situacije razlagati. Jajca ostanejo na strehi, ko jagenčki umolknejo. Ko Maja umolkne. Nekdo je napisal, David, hvala za komentar, boj se teme. A to je bil tako malo, boj se teme, vem, ki živiš. Ajde, ja. Ja, meni je ta prigoda super. Se pravi, video bi odigrala ta prizor. Ok, kdo bo Maja, pa kdo bo jajca? Ne, čakaj. Se pravi, ok, odigramo prizor, Maja mora pripeljati jajca k babici, ampak najprej čisto v nevtralnem žanru, potem pa dodajamo še različne. Ja, bom jaz Maja na začetku, no, pa bo Peter mama. Prav. Ja. Ampak to je zdaj čisto navaden, mislim, čisto navadna sam povzetek tega, kar je nam je Maja povedala, pa dodamo še različne žanre. Ok, jaz sem že pripravljen, kot vidiš. Ok, no pa gremo, ko Maja obmokne z jajci na strehi. Mami,
Ja, pozdravljen, moj ljubi otrok. Kako? Veš kaj, hotela sem se ti zahvaliti za sveža jajca, ker Ja, zdajle bom torto spekla, pa še Ja. zjutraj moram zajtrk narediti, tako da Ja. nič bolj se ne veselim kot tega, no. Res. ja, so iz naše prostore, iz naše kmetije, sem jih sama pobrala, ja. Ni zato, to je še najbolj sveže. Sploh, če hočeš narediti poširjena jajca, morajo biti res sveža, drugače vse okrog, a ne? Ja, samo moraš pa lepo skrbeti za njih, ne, da niso na kakšnih odprtih prostorih, pa to, ne. Ne, sej jaz... Maja? Maja, zakaj me gledaš, kada si videla duha? Čakaj, Maja. Je vse v redu? Si pozabila na kakšnega družinskega člana? Maja, reč mi, da je vse v redu z mojimi jajci. Zakaj ti je tako pomemben za ta jajca? Zato, ker so to moje kure, moje jajca, to so moji otroci. Razumeš? Važno je, da je vse v redu z mano, a ni tako, mami. Ti si tudi pomembna, ampak njih je pa 12. Ok, dajmo tukaj ustaviti prizor, pa ga probamo dati v en žanr. Jaz bi prosil nekoga iz publike, da mogoče namigne, v kakšnem filmskem žanru bi rad videl ta prizor. Kar napišite v chat, v klepet. Kakšen žanr imate radi? Še, da smo malo seveda skrenili tole zgodbo od Maje, po svoje smo se zadovoljili malo umetniške svobode, tako da ne bo Maja, ki je zmerila, ne, jaz se nikoli tako z mami ne pogovarjam. Podobnosti z resničnim svetom, ne, kako že napišejo v filmih. Tako naključna. Ja, podobnosti so naključne. Tako da dajmo zdaj ta isti prizor v vojno dramo je napisala družina. Vojna drama, western, thriller, črni humor, drama, sci-fi. Ok. Meni je všeč tale thriller. Thriller mi je všeč. Tako da mogoče bi ta isti prizor odigrali zdaj v žanru thriller. Okay. Imelo bo pa malo manj veze s tem, kaj nam je Maja povedala, ne pa bomo šli bolj v žanr. Ja, se pravi, thriller, ko Maja obmolkne z jajci na strehi. In gremo. Pozdravljen, otrok, moj ljubi. Mama, jaz ti moram nekaj povedati. No, prosim, povej. Veš, navdihnila si me, ko si mi dala ta jajca in rekla, da je čas, da si začnem sama pripravljati svoj zajtrk. Ja. No, jaz imam pa eno presenečenje za tebe. Naložila sem jajca na tvojo streho. Če bodo padli, se bo sprožila eksplozija v tvojem avtu. Kaj? Ja. Kakšna eksplozija? No, to pa je moje malo presenečenje, kaj ne, za vsa ta leta, ko si me nadlegovala in izpodbijala, razumeš? Ne morem verjeti, da si me izdala. To je past, to je preizkus. Če prideš na cilj z jajci na strehi, preživiš. Jaz sem ti zaupala. Ja, moraš zaupati sam sebi in ti bo Bog pomagal, razumeš? To nima nobenega smisla. Ja, življenje nima nobenega smisla. Tako da vozi in če ti pade jajce, se poslovi od svojega življenja in od svoje družine, razumeš? O ne, pešac! Rada te imam. Ok, to je bil thriller. Isti prizor v thrillerju, mislim, da imamo čas še za enega, pa čakaj, da vidim zdaj, kaj ste še kaj napisali. Se pravi, ta isti prizor še v enem drugem žanru. Črni humor, western, drama, mogoče, če smem jaz dodati, bi rekel takole. Znanstveno-fantastična španska telenovela. O moj Bog. A bi to šlo? Mama se javlja. Se pravi, ta isti prizor v znanstveno-fantastični španski telenoveli. Ja, super. A bo šlo? Ja. Okay. Sam trenutek. Še za pripravo ozadij in tehničnih elementov. Se pravi, ko Maja obmolkne z jajci na strehi, znanstveno-fantastična španska telenovela. A smo pripravljeni? Ja. Ok. Mama,
Hola, mi hija, ¿qué pasa? Zakaj ne kličeš v mojo raketo? Mama, nimam časa, jaz bom s Juanom pobegnila na Mars. O, drznila bi si ti pobegniti, medtem ko nosiš njegovega otroka. Kako si vedela, mama? Vem jaz vse tvoje umazane skrivnosti, vem, da tudi imaš moja jajca pri sebi, mi iha. V tvoja jajca si dala sledilnik, tako da veš, kje sem. Kaj ne? Res je, misliš, da me bo moja hčer kar tako zapustila, ne drznem si. Ampak, mama, zate imam presenečenje. Jaz nisem tvoja hči. Jaz sem tvoj sin. No, mi hijo, no, ¿dónde está? Dio, mama, odhajam. Okay. To je bil skeč, znaš, to je fantastična telenovela. In Maja z jajci na strehi. Hvala, bravo, Vid in Peter. Malo bizarno, ampak zabavno. Pa hvala Maji tudi za tale super predlog. No, malo smo ga uničili na to tvojo super zgodbo. Mislim, da je v originalu bila še najbolj zabavna. Ne, ampak super sta tudi video zapeljali. Mi cojones, Ja, cojones. Najlepša hvala za vašo pozornost z najine strani. Ti boš verjetno še kaj povedal za zaključek. Ja, mogoče bi sam naredil še ta skeč zabave v živo, če imate cajt. Minutko, 2, to nam vzame. Seveda. Namreč, ena stvar, ki jo vsi pogrešamo, so pač žive zabave, jaz to ful pogrešam in se mi zdi, da imajo pa te zabave tako nekje ob polnoči ali pa od polnoči naprej, ko ljudje že malo kaj, mogoče spijejo, se malo spremeni ton in se začnejo dogajati tudi kakšne čudne stvari. Mi smo naredili en tak povzetek vseh teh čudnih situacij, ki se zgodijo na zabavah, ponovadi takole okrog Božiča, pred novoletnega časa, tako da kar predlagam, da naredimo en mini skeč par minut zabave, ki jih vsi pogrešamo v živo. Pa, ker če sta pripravljena, Peter in Vid, kar začnimo. Tanja, naj posluši Tanja. Midva sva, a veš, meni je tako grozen, ko se midva v službi skozi grdo gledava, tle sva pa taka prijatelja zdaj, jaz ne vem, kaj se zgodi, ampak ti v službi me skozi zamujaš, držiš se rokov, vse, tle si pa kar taka spuščena, pa pijeva gin tonik, zakaj ne bi še midva v službi, a veš, ko so delavca začela piti malo gin tonika, Kaj praviš na to? Po mojem bi se ful dobro razumela še naprej, Ok, fantje, punca za šanko me je pogledala in zdaj imam par opcij, kaj ni naredim. A ne grem kar direkt k njej, ne jo jaz tudi sam gledam nazaj, pa imava ta kočesni stik napet, a ji ne kar citiram eno pesem, saj kar me je pogledala, to je očitno, da me hoče, tako to deluje, Ja. Jaz bom šel kar tja. Jaz bom šel tja in bom rekel, prelepa gospa mojega srca, vas smem zapeljati na dno dna. Ok, stop. Ponovno na zabavah je vedno en, kaj tako. Ej, DJ, daj kakšno drugo muziko, daj Severino, kaj, ali pa Alfi Nipiča, ali pa kaj tega, daj kakšno dobro muziko, ne pa to reko štancem neki. Kaj je to zdaj? Ok, vem, da je ura pol enih, ampak jaz mislim, da moramo midva moramo imeti eno poslovno idejo. A veš, ko vsi vemo, zemlja je ploščata, In jaz imam eno idejo, kako bi midva obogatela, da bi naredila milijone, da organizirava izlete na rob te plošče, razumeš? Ker po mojem bi tako, tako turistično agencijo, na rob sveta in čez. Kako misliš, da ni dobra ideja? No. Mislim, komunizem dialektični se nanašal na osebno rast duha, ne pa na materialne dobrine, razumeš,
To industrializem je vse pognal, ne? Duh je pa uničil, mi moramo se osredotočiti na materialnost in duhovnost, ampak znotraj duše, ne? Ok, vem, da ima moj otrok zabavo, ampak lahko se tudi malo uči o osnovnih principih življenja in razmišljanja, ne? Lej, čist malo sem popil, vse vsem. Treba je ugotoviti, kako obogatiti dušo. Ja, Tine, kar pejte se igrati. Ok, stop. Ponovadi vedno en trezen. Zakaj sem jaz edini trezen tukaj, no? Ne bom vas peljal domov, ne. Še zanj sem bil jaz edini. Pa rekel sem, Nataša, daj si gor čevlje, no, ne moreš bosa hoditi. Kje smo mi vsi, zakaj sem jaz vedno edini tukaj na teh zabavah? Ja. Ker Pite, jaz bom pa vse zapisal, Filipič tudi, ja? Pa vse bom direktorju poročal, kako je bilo. Pa bomo pa videli, kdo bo zgubil službo. Lejka se Martinčič pa Florjančičeva žvalita. In to so delavca. Ok, stop. Tina, zato ne hodva skupaj ven, ne? Zato, ker jaz, če bi šel sam, bi sam ostal do konca in ne bi šel že ob 11 domov, potem, da se še sprehajam po tem mrazu. Ne bom, naredil bom sceno tukaj, zato, ker mi najedaš, razumeš? Ne bom. Lej, briga me, pa nehiva. Ja, ok. Obdrž psa, mene briga. Mene briga za tega psa, razumeš? Vsak dan ga moram 3-krat na sprehod peljati. Mislim, bolj da bi imel otroka, itak pa ne bi imel otroka s tabo. Ja, povedal sem, ne bi imel družine s tabo. Ok, to je prišlo do čistega razpada. Hvala lepa, Peter. Ti si še tukaj. Ja. Peter je vse svoje travme dal ven zdaj. Zdaj gre punci domov, da se pogovorite malo. Ok, to je bil naš impro, res bi se zahvalil Vidu in Petru, da sta bila tudi moja gosta, oziroma, ko bi tem rekel, partnerjev v zločinu. Tako da dajmo en virtualni aplavz za Petra in Vida. Hvala lepa, Tin, in hvala lepa tudi vam vsem za vaše povabilo in za pozitivne komentarje v chat. To nam zmer daje, ker v živo zdaj, a ne v živo dobimo aplavz, tle pa dobimo kakšno pohvalo. Tako da hvala lepa, lepo se imejte še naprej in adijo. Hvala vam, nasvidenje. Ok, preden pa se še čisto poslovimo z našim stand-upom, sam še za konec, nekaj sem razmišljal zadnjič, tako ko sta malim sinom, moj sin je zdaj star 2 leti, pa so gledali smučarske skoke skupaj. In je rekel tako, zakaj vedno ti skakalci, ki končajo svoj skok, vedno pa dajo smučko dol in pa jo tam kažejo v kamero. In sem pa razmišljal, zakaj tega ne delajo recimo, ne vem, tudi v plavanju, naprimer. A se predstavljate 2 plavalca, tudi da tekmujeta, in en pride in pa je tako, vsi bi gledali plavanje, če bi se na koncu slekali. Ampak če greš na morje poleti, jaz imam furt poleti, ko greš na morje, pa s ženo ali pa z punco ali pa s komerkoli in greš v vodo in se malo lupčkata, malo se šlatata in pa ona v enem trenutku reče, mene zebe, grem ven. In ti si tako, ti kar pejt, jaz zdaj še ne morem. Moram najprej nekaj razmisliti o ščurkih. Angela Merkel. Naslednjič, ko greste na morje, gledajte par, ki gre skupaj v vodo in pa gre ona ven iz vode in kar enkrat on plava zdaj. On trenira za olimpijske, kar ne igra, ker to je malo nefair. Nefair je, da se samo moškim vidi, kdaj smo za akcijo, kdaj smo vzburjeni. A ne bilo fino, da bi tudi ženske imele eno fizično reakcijo. Recimo lica bi se napihnila tako. To je bilo super, prideš zjutraj na pošto, ena gospa stoji v vrsti. Vsi smo zmedeni, ko gospa ste vi malo vzburjeni. Tako sem vedno zjutraj, veš. Kaj sem sanjala? Antonijo Banderasa, Zadnjič mi je ena gospa rekla, da ženske imate fizično reakcijo, ko ste za akcijo, ampak da smo mi moški preveč glupi, da bi to opazili. Tako da, dame in gospodje, to je bil malo naš virtualni stand-up. Upam, da ste se kaj pozabavali, malo nasmejali. Seveda v živo, ponovadi slišimo smeh, slišimo aplavze, razen kadar imajo ljudje maske in pa imamo občutek, da so sami tjulni v publiki, kaj sam. Ampak vseeno mislim, da smo se fajn pozabavali. Hvala vsem, ki ste bili takole prijazni v komentarjih. Pa pridite kaj v živo, pridite na kakšno predstavo.
upam, da se veselič vidimo in se ljubčkamo in šplatamo, ali pa nekaj od tega. Tako da, hvala Maja za povabilo in hvala celotni Kalivita ekipi, pa se vidimo kdaj kmalu. Čau, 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 čau. Hvala ti in hvala Peter, hvala Vid za tole super smejalno terapijo. Jaz upam, da bom lahko nadaljevala, ker me fajn čeljusti bolijo. Zgledam, bom treba bolj utrjen kot pa čeljusti. Ampak mislim, da smo zdaj dobili še tisto drugo dozo, poleg čirapa smo si vsi dvignili razpoloženje in upam, da je bilo tudi vam tako všeč, kot je bilo meni. Saj veste, smeh je pol zdravja, za ostalo polovico pa poskrbi Kalivita. Da ne bomo predolgi, mislim, da se ob zaključku leta spodobi, da naredimo en tak, saj ne vem, kako ne rečem, zdaj, ko je pač to preko spleta, ne moramo narediti nekega pompoznega zaključka z fanfarami, z konfeti in tudi govor, ne boste verjeli, pač ne more biti enak preko spleta, ker je čisto drugače, ko se žal moramo pač vedno gledati preko tega Zooma, tako da jaz bi se na tem mestu vam res srčno zahvalila za to, kar nas tako lepo zvesto spremljate. Praktično že 30 let, veste, da smo letos upihnili 30. svečko in večina vas je v bistvu z nami že od samega začetka in na vas sem še res posebej ponosna. Seveda, zelo radi sprejmemo v družbo prav vse in veste, da smo letos tudi naredili novo preobleko, da smo pred kratkim z rebrandingom poskrbeli za svežo podobo, ki je polna optimizma, ki ga simbolizira naša rumena pika oziroma sonce in jaz upam, da bomo v tem duhu in žaru lahko nadaljevali z našimi vrednotami tudi naprej. Časi so sicer malo posebni, na to ne moramo vplivati, lahko pa vplivamo na to, kako se sami počutimo, kaj sami delamo, s kom se družimo in jaz sem vedno dobre volje, kadar vidim vas, vaše nasmejane obraze in tudi zaradi vas je moj svet lepši. Mogoče ob tem zaključku, ki ga bomo, upam, da drugo leto pa res končno izpeljali v živo, bi vam želela izročiti seveda še par darilc. Tako da vsi, ki ste danes prisotni, boste dobili eno tako simbolično darilce od nas. Dajte prosim samo tisti, ki nimate priimkov, da bom vedela, ali pa če ste s kakšnim tem nicknameom vpisani, tako da bom vedela, komu potem to poslati. Tako da to bi vas tam prosila, če lahko v chat to napišete. To je ena majhna pozornost, zato ker tudi vi v bistvu soustvarjate Kalivito, neko lepo srčno skupnost ljudi, ki širimo dobre informacije, prave informacije o tem, kako lahko izboljšamo naše zdravje, dobro počutje, kako imamo lahko več energije, živimo bolj kakovostno in tudi dobro izgledamo. Jaz mislim vsem, da je največji nakit, ki ga premoremo, naš nasmeh, tako da jaz upam, da se boste lahko celo naslednjo leto čim več smejali, da boste sijali, tako skladno zdaj z tem našim novim sloganom, ki ga imamo, da zablestite shine on, to vam res iskreno želim, ker takrat, ko se dobro počutite v svoji koži, takrat lahko sijete, lahko žarite in to res iskreno privoščam prav vsakmu od vas. Zdaj pa upam, da ste si pripravili tudi kakšen kozarček, ker bi za zaključek želela z vami deliti še en video, potem vas bom prepustila, da naprej uživate v večeru. Ampak jaz imam stalen izziv, kako moje punce prepričati, da bi se skupaj slikale, pa da bi posnele kakšen video, živa ponavadi še kaj sodeluje, ostale moje 3 frajle so pa tako zelo zadržane. In spet je bilo pregovarjanje, ko sem hotela, da bi skupaj eno tako voščilo vam, ker smo mi ekipa, pa potem na koncu vedno jaz soliram, čeprav mi to ni všeč, smo naredili za to en tak poseben video in zdaj lahko sam še nazdravim, vam da nazdravite na eno krasno, zdravo, srečno, uspešno leto, naj bo pisano po vaših merilih in
Skupaj si pa še poglejmo za zaključek tale video. No, takole smo opremili našo trgovino, zato je tako lepo, upam, da vam je bilo všeč vse, kar smo vam pripravili, za vse, kar smo v letu 2021 preživeli in jaz upam, da bo 2022 lepše, predvsem v smislu, da se bomo lahko končno družili v živo. Tako da upam, da ste že vmes spili kakšen kozarček, zdaj pa na zdravje in jaz upam, da se bom vseh lahko še, ne bom rekla poslovila, ampak da se vam bom lahko še osebno zahvalila vsem dragim mojim ključnim članom in predvsem menedžerjem še pred koncem tega leta, tako da upam, da bomo vsaj to lahko osebno izpeljali, ostalo pa vedno ste vabljeni k nam v trgovino, v naše prostore, vsaj posamično, če že ne moramo narediti nekaj skupnega. Tako da lepo se imejte, želim vam srečno, zdravo, uspešno leto in na zdravje, lepe praznike. Enako. Enako.